Dober dan. Živijo. Je nova knjiga iz naše proizvodne, naše manufakture. Aleš Debeljak, zadnja stran, posthumno izdana knjiga Kolumen, zadnje strani sobotne priloge. Išla je nekaj dni nazaj ob obletnici njegove smrti. Vendar ne, danes ne bova o tem, pač pa bova nadaljevala, ker je Aleš končal, in sicer s tem, kaj se dogaja v svetu. Ja, veš kaj, če mi boš dal eno prebrati, kar jo še nisem, ne, lahko narediva potem pa eno debato okrog tega. Zmenjen. Prav tukaj, na tem istem mestu. Ali pa nekje, ne? Ali pa nekje, ja. Okay. Pa bova to. Še to, ne? Ekonomsko-propagandni program dobi se prek spletišča delo.si, lahko pa tudi prek maila sobotne priloge. Okay. Ja. Od besed k dejanjem. Tle imamo besede, ki so humanistične. Ne? Ampak midva se danes ukvarjava z nekim drugim vidikom tega gesla od besed k dejanjem. Namreč besede, ki so bile precej strupene v času ameriške predvolilne kampanje, so se zdaj začele spreminjati v dejanja. Ali so ta dejanja tudi strupena, toksična? Ja, če kaj ne moramo očitati Donaldu Trumpu, ne moramo očitati tega, da... Ne bi bil mož beseda. Ja. Se upravičujem, kad ti v besedo skačem. Žal, ne da žal, da skačeš, ampak žal je mož beseda v tem kontekstu, ne? Ker besede, ki jih uresničuje, so... je pa tako, ne? Če bi zelo podrobno pogledal, pa v bistvu laže, ne? Ni mož beseda, ne? Zaradi tega, ker tisto, kar je on ljudem predstavil, da bo naredil, ni tisto, kar bo naredil, ne? Recimo, vzajmo zdaj Mehiški zid, oziroma zid za Mehiško mejo, ne? Se pravi, mi smo rekli, ne, mi smo tako razumeli, ne, on reče, bom naredil zid. Mi to razumemo kot metaforo. Rečemo, ok, ne, človek, ki uporablja tako zanimive metafore, je vreden naše podpore. Ne? In potem se človek zlaže in začne izda ukaz o tem, da je treba res narediti zid. Si tako mislil? Mislil sem takole, on je rekel, mislim, začel je takole, ne. Amerika ima problem je kriminal. Kriminal prihaja iz Mehike, zato bomo ta kriminal ustavili, ker Mehikanci so kriminalci. Ja. Torej bomo postavili zid, da bomo preprečili kriminal. Ja. Prvo dejanje. Drugo dejanje. Ne? Amerika ima problem, imenuje se terorizem. Teroristi so doma v Siriji, Iraku, tam. Ja. Problem bomo rešili tako, da bomo izgnali vse begunce, ne? Sirce. In je to tudi storil. Ne? Iračane, tako, ne? Irance, ja, in zanimivo je to, veš, da je, veš, on je nehal uporabljati neko samoumevno privzeto odgovornost Amerike za svet. No, ampak takrat je bilo se pravi, so razpravljali o tem, ali je treba izprašiti zadnjo plat Sadamu Huseinu ali ne. Glavni argument pa je bil ta, da ima orožje za masovno uničenje. Tako? Ja. In takrat smo zvedeli, kaj je antraks. Ne? Ja, ta štorija z orožjem za množično uničevanje potem prišla na dnevni red po 11. septembru, ne, ko je bilo treba... Ampak začelo se je dejansko takrat, ne? Ja, dejansko se je začelo takrat, ko so potem udarili, ko so začeli preurejati Bližnji vzhod, ne? Ampak kaj je bilo? V ozadju vsega, danes iz današnje perspektive gledano, sta dve dejstvi. Prvo dejstvo je to, da so Američani sicer ta proces sprožili, priključili so se jim Angleži, ampak problem je bil v tem, da oni niso niti vprašali varnostnega sveta za te podvige, ne? Pri Sadamu konkretno. Ne? Pa še zakaj niso spraševali varnostnega sveta. Ja. In ker varnostnega sveta niso vprašali, so prevzeli odgovornost za to, kar bodo storili. Ne? In potem, ko se je v nadaljevanju so se stvari zapletali in prišlo do dejanske odstranitve Sadama Huseina, kaj je bilo? Ne? Bilo je v tem, da se je izkazalo, da tistega antraksa nikjer ni in da je bilo v ozadju v bistvu neki interes. In ta interes je bil v bistvu interes nekega tihega kapitala ali pa tihih ljudi, ki slišijo na ameriško državljanstvo, ampak dejansko so pa politiko zlorabili, ne, za svoje lastne interese. In kaj je zdaj naredil Trump?
Trump je v bistvu pripoznal krivico, ki se je zgodila narodu. In je rekel, jaz s temi ameriškimi interesi nočem imeti nič. Ta kapital ne bo več vladal. Ne? Lahko to malo bolj podrobno razložiš? Sporazum NAFTA je bil natanko narejen v interesu kapitala velikih in tako ta sporazum je bil pa, če se spomniš, takrat, ki je v Kanadi, Ameriki pognal premnoge ljudi v stečaj, zato ker je naenkrat, recimo, ko so investirali v nepremičnine, so cene nepremičnine drastično padle. In so ljudje imeli po 20 let problemov zaradi tega. Ne? Kaj se je zgodilo? Kanada, Amerika in Mehika so naredili trgovinski sporazum, v katerem je Amerika oziroma pač ta kapital, a ne, to je bil prvi moment te globalizacije, v kateri takrat se še ni tako razmahala, kot jo danes poznamo. Ampak takrat je kapital pogruntal, da bolj ko si tržišče poveča, bolj se bo lahko množil. To pa ni bilo nujno v interesu ameriškega delavca ali pa ameriškega človeka ali pa celo ameriškega nepremičninarja, mimogrede. Ne? In Trump je to takrat od blizu gledal. In to, da je on zdaj začel govoriti o zidu, o Mehičanih kot kriminalcih in da bo postavil zid, ki ga mora plačati Mehika sama, jaz sem samo čakal, kdaj bo to fraziral. Ne? In je že to naredil. In je prvič povedal, da hoče podreti sporazum NAFTA in da bojo Mehičani plačali ta zid na ta način, da bojo carine plačali. Ne? Tako. Skratka, razkril se je. Ne? In to so pa zdaj zelo zanimive metode, ker če midva si predočiva retoriko 30-ih v nacistični Nemčiji, ne? Kaj je v bistvu na brutalno enostaven način določaš kužni subjekt, to so Judje, jih začneš ograjevati z zidom, z žicami, na koncu jih daš v koncentracijska taborišča, zraven pa ves čas vodiš propagando, da uničujejo gospodarstvo in da uničujejo delovna mesta in da škodujejo poštenim delovnim ljudem, zato ker obračajo kapital in podobne stvari. Ja, ampak potem imaš še aneksijo Avstrije, pa Češko-Slovaške. To so pa nadaljne poteze. To so nadaljne poteze. In to, kar Trump dela učbeniško. Res, Pričakuješ aneksije? Jaz pričakujem impeachment v parih letih, oziroma v parih, ne vem kdaj. Ne? Zaradi tega, ker on je zdaj začel spet na videz iracionalno, homogenizirati Belo hišo, homogenizirati administracijo na ta način, da vse, kar bo podpisal, bo izvršeno. Ne? Recimo ta VD pravosodne ministrice, kako se že piše, ne bom zdajle se spomnil, ampak je odstavil zato, ker je bila zadržana do njegovega ukaza, da je treba vse Sirce z že veljavnimi papirji, ki so prišli v Ameriko izgnati nazaj. Torej, ona je rekla zvezdnim tožilcem, naj tega ne storijo, ker je to nezakonito. Ja. In jo je odstavil, takoj. Ne? Zdaj, podobno vrenje se odvija tudi v diplomaciji, kjer je cela prva liga diplomatov State Departmenta v odhodu, oziroma je že šla. Težava, ki se tle pojavlja, je dejstvo, da diplomata s 30-letnimi izkušnjami, z mehkimi znanji, znanji, ki jih ne moreš dobiti na fakultetah, v učbenikih in tako naprej, pač pa izključno prek prakse, teh diplomatov ne moreš kupiti. Seveda. Tudi med diplomati se je začelo vrenje z najavljenim nekim tihim uporom zoper poteze Trumpove administracije. Kar je zanimivo je to, da je eden od Trumpovih tiskovnih predstavnikov diplomate, se pravi ljudmi z zelo posebnimi veščinami, ozmerjal, češ, da so birokrati. So birokrati in ob tem je pridodal, da ko birokrat dobi ukaz, ima da ga izvrši. Tako, da je to naređenje izvršenje. Ja, veš, to da diplomata prekvalificiraš v uradnika, je treba vedeti. Mislimo si v ameriški diplomaciji, kar si hočemo, ampak zagotovo pa gre za diplomacijo, ki premore veliko znanja, veščin, takih in drugačnih taktik, je izjemno obveščena, izjemno razvejena, se obglavi,
kar pa predstavlja, prepričan, pač neko novo nestabilnost tudi v svetovni ureditvi. Predvsem vprašanje, veš, kdo bodo sogovorniki na ameriški strani, ne, ko se bodo evropski ali kitajski ali pa japonski diplomati želeli pogovarjati z ključnimi ljudmi State Departmenta. Zdaj, velik problem je ta razkorak med besedami in dejanji, ki na eni strani vabi pohvale k Trumpu, zato ker v slabem drži besedo, v dobrem pa ne. Ker ena od obljub je bila tudi ta, da bo njegova žena Melania naredila tiskovno konferenco po njegovem navodilu in po volitvah pokazala svoje migracijske papirje. Ne. In to je pripeljalo zdaj do zahteve ene od senatork, da naj pač to javno stori. Ne. In na koncu se paradoksalno izkazuje, da pač odstavljena vede pravosodne ministrice in ta senatorka ostajata Melanijini najboljši prijateljici iz zelo preprostega razloga, ker je ona zdaj ta trenutek prepuščena popolni kapricioznosti predsednika Združenih držav Amerike. Namreč, če se on ta trenutek po lastnem ukazu, ki ga je izdal, zmisli, zaroti proti svoji ženi, ne, jo lahko izžene ta trenutek, zaradi tega, ker velja pri poznavalcih, da v času, ko je že upravljala svoj manekenski poklic v Ameriki, ni imela urejenih migracijskih papirjev. Ne. Zna biti tečen. Ne? In to zna biti v tem trenutku razlog za izgon. Ne. Zna biti tečen. Ne? In te gospe, ki zahtevata zdaj videti te papirje, nimata nikakršnega namena njo izdati, ampak ta nesmiseln ukrep odstraniti. Ne. To se pravi, sta njeni zaveznici. Ne. Paradoks nad paradoksi, če hočeš. Ne. Zdaj v nasprotnem primeru, ne, se pa v bistvu kaj dogaja? Se pa dogaja ta hipokrizija, kakršna se dogaja v razmerju med Netanjahujem, izraelskim premijerjem in pa med Donaldom Trumpom, ameriškim predsednikom. Zakaj? Netanjahu je tisti, ki je tvitnil, ne? Sploh zanimiva praksa tega tvitanja, ne? Mislim, kako ljudi ni sram. Twitter? Ne, nimam ga in ga tudi ne nameravam imeti. Zakaj pa ne? Zato, ker žali moj intelekt, simple. Ne? Kaj ne znaš v 140 znakih nič povedati? Znam pa nočem. Znaš pa nočeš. Zaradi tega, ker poneumlja. Zaradi tega, ker to ni prostor javnosti, kot je povedal dr. Dolar v sobotni prilogi, kateri urednik si. Upam, da si prebral. Ne, seveda sem prebral. Ne? Seveda sem prebral. Naj nadaljujem. Naj nadaljujem. Ne? Netanjahu, ne? Ja. Se pravi premijer naroda, ki je utrpel holokaust po šolskem vzorčnem ključu ograjevanja tega naroda z žico in zidom in na koncu z tako imenovanim ureditvijo judovskega vprašanja v plinskih celicah, ne, se je zdaj Trump hvalil, da ima on dobre izkušnje z gradnjo zidu, prvič pri Palestincih, drugič pa v Egiptu, zdaj, ne, to se pravi pri mestecu Eilat, oziroma ob celi meji z Egiptom, da ne bi prebežniki prišli. Kar je zgodovinsko anahronizem, se konec koncev je velika zgodovina izraelskega naroda prav zgrajena na realnosti ali na mitu o izgnanstvu oziroma v begu v egiptovske dežele, ne? Jožefovo in tako naprej. Medklic, ne? Ja. Ampak on se je s tem hvalil in rekel, imam dobre rezultate, way to go, tudi ti samo naredi zid na mehiški meji. Na kar so Mehičani popenili in so rekli, mi imamo tukaj judovsko skupnost, katero se zelo dobro razumemo, tudi z Izraelom se dobro razume, Netanjahu pojasni prvič, kaj si hotel povedati, drugo, kar je se upraviči. Ne? Torej, na koncu koncev, če v bistvu ta ukaz, ki ga je predsednik Združenih držav v bistvu razglasil proti svoji ženi, ne bo obveljal, ne? Bo v tem aktu obveljala podobna nedorečena hipokrizija, kot je med Netanjahujevim in holokaustom. Ne? To je tisto, veš, ker nič ni več črno-belo, ker se igra obrač. Tudi Donald Trump v svojih trditvah nima vse narobe, ne? Hkrati pa ta svoj prav uporablja za narobe. Ne? Dobro, mava to prijetno dolžnost, ne, da predrsava na domači teren in to, kar sva do zdaj povedala, se šijeva z aktualno politično situacijo. Prvič, ne, Državni svet v minutah, ko midva klepetava, odloča o morebitnem vetu na zakon o tujcih. Še bolj zanimivo, ne, je pa, da
se v tem trenutku na Svetem sedežu nahaja predsednik Državnega zbora Brglez z delegacijo. Tako, po kuloarjih se da zvedeti, da v Vatikan odhaja med drugim z majhnim dosjejčkom, ki se tiče arbitražnega sporazuma, pa naj bi tam malo namignil ne Svetemu očetu, pri katerem je v krajši audienci, pač pa vatikanski diplomaciji, ne, da vatikanska diplomacija kaj dobrega stori za našo stvar, ko bo arbitražna zadeva bolj ali manj končana. Seveda vatikanska diplomacija ne more vplivati na samo odločitev arbitražnega organa, ne, ima pa lahko določen vpliv na to, kako bo arbitražna odločitev implementirana, zlasti računajoč vpliv vatikanskih struktur na Hrvaškem. Tukaj pri zanimivi situaciji, ne, ko Republika Slovenija, sklicujoč se na mednarodno pravo, pričakuje dobre usluge Svetega sedeža, hkrati na Sveti sedež, ki ga vodi zagovornik migrantov, odhaja z neprijetno popotnico nove slovenske protimigrantske zakonodaje. Zna biti hecna situacija, ne, ko se bo Slovenija v zadevi arbitraža sklicevala na mednarodno pravo, v zadevi begunci, tujci, bo pa pri sklicevanju na mednarodno pravo nekoliko zardevala in se bo na najbolj neprimernem terenu in tudi v najbolj neprimernem času izkazala kot država, ki ima do mednarodnega prava tak nenavaden dvojni odnos. Kaj porečeš o tem? Na to porečem sledeče. Jaz srčno upam, da predsednik Državnega zbora ne odhaja k papežu s to agendo, pač pa z predlogom, naj se cerkev umakne iz Pokljuke, iz obale Blejskega jezera, iz Blejskega otoka, naj slovenskim simbolom da mir, naj to da nazaj državi in v last naroda in naj se z narodom pomiri na način, da bo zastopala njegove interese, ne pa svoje fevdalne interese. Ne. Torej, če ima v mapici to agendo, potem to spoštujem. Ne. Če pa v bistvu vzpostavlja Vatikan kot neko metadiplomatsko državo, s katero lahko trži svoje interese, pa to zelo narobe. Prvo, kar je Vatikan, tega ne more narediti, če noče se opredeliti v korist nekoga in proti nekomu. Ne. Tega pač ne bo storil. Drugo, kar je papež Frančišek v tem smislu napačen naslov. Ne. Zaradi tega, ker je, kot vemo, je probegunsko orientiran in Brglez je tudi v tem smislu probegunsko orientiran. Zanimivo gesto se je odločil, da je glasoval proti. Ne? To je v redu, ampak če bi to držalo, kar mogoče celo malo dvomim, ampak če bi to držalo, kar se govori po kuloarjih, da je prava namera pravzaprav v ozadju mešetart za stvari, ki niso, pomeni, da bi v bistvu Slovenija Vatikanu v tem smislu dala neko določeno koncesijo, neko določeno moč, v zameno za katero bo Vatikan spet po neuradnih kanalih in kuloarjih, govorim pa zdaj o tistem starem Vatikanu, na takem, kot ga poznamo iz časa, iz interesov nacionalizacije in pa privatizacije šolstva, ne, postavil spet nove pogoje in bomo imeli spet dodatne težave, ki se na koncu lahko končajo samo z referendumom. Ne. Skratka, upam, da to ni resno, da poenostavim. Ne. In preveč spoštujem gesto, ki jo je postavil Frančišek v času že predvolilno kampanjo v Ameriki, v tistem mestecu mehiškem, ne, ko je rekel, kdor v tem času zida zidove, ne more biti kristjan. Ne. No in upam, da bo prišlo tudi do neke izmenjave stališč, da inštitucija, ki v tem času kopiči fevdalna posestva, ne more biti krščanska. Kaj pa kdor žico plete, a je kristjan ali ne? Ne, ni, definitivno ne. Ne. Zdaj, ravno v tem je, ker če te simptome zorganiziramo. Kaj pa če žica zaustavi nekristjana?
je to zelo nekrščansko, ne? A si bral Novo zavezo? Jaz sem namreč, in to nekaj več. Sam Novo zavezo v stripu. Ampak to je čisto zadost, da veš, kaj hoče povedati. Ne? Veš, je bistvo krščanstva ni v tem, da kopiči sebi misleče, ampak da je humanistično univerzalna. Ne? Se je to tudi konec koncev vrhovni poglavar tako govori, ne? Da tisti, ki delajo drugače, so zdaj v bistvu, ker to je ena znaka zanimiv špas. Ne? Da so naši bolj staro zavezo brali, ne nove. Ja, predvsem so nacionalisti, a ne verniki. Aha. To je problem. Ne? Dejansko je problem slovenskega tega katoliškega prostora je to, da je nekje spotoma zgubil kontekst vere in je ostal samo v nacionalizmu, nacionalizem je pregoril. Ne? In zdaj, ko mimo grede, to je problem celotne Evrope, celotnega sveta, nevarnost te nove restauracije ravno v tem, da stari vzorci ne oživijo. Ne? In stari vzorci očitno oživljajo in to, da stara humanistična trdnava Anglija, ne, v bistvu šla v najbolj grobo obliko nacionalistične mentalitete, to je malo scary. Ne. Mislim pa, da Amerika, jaz še zmeraj si ne morem, lahko samo rečem, da sem nekompetenten, zaradi tega, ker sem takrat tukaj javno rekel, da Trump ne more zmagati. Ne. To se pravi, to kaže na to, kakšno naivno iluzorno vero v to imam, da razum na koncu zmaga. Ne. Pa zdaj ni zmagal. Ne. Ampak še zmeraj bi rad vztrajal na tej poziciji, da je 200-300 let ameriške paradigme ne more kar tako iti v nič, ne. Tako kot recimo v 30 letih v Nemčiji. Ne. Tukaj vendar je nek demokratičen pogon, tukaj je neka debata, tukaj so neki procesi, ljudje imajo neke navade, tudi da znajo protestirati, da znajo ustavljati in tako naprej. Ne vem, no. Ja, zdaj tako, ne, veš, jaz sem pa bral kar zanimivo znanstveno podkrepljene knjige, ki govorijo o izteku ameriškega imperija. So utemeljene na demografskih podatkih, še na kakšnih drugih podatkih. In ne, kaj pa, če smo priča temu, ne, veš, da se z nekim hrupom, šumom, tako naprej, ne, z nekimi ravnanji, ki so, kot ti praviš, z tvojega vidika iracionalna, pravzaprav izteka stoletje trajajoče obdobje ameriškega imperija. Ne. Trajalo je natanko stoletje, ne, se pravi leta 1918 Evropa izgubi primat, ne, kot ključna konec prve svetovne vojne, kot ključna imperialna sila. Na to mesto se postavijo Združene države Amerike in pač morda ne, se s Trumpom nek stoletni cikl končuje. Je možno. Končuje na način, da se on umika iz globalizacije, z globalizacijskih tokov. Hkrati pa jaz na nek način dvomim, ne, veš, da se obdobje globalizacije, v katerem vedno pomembnejšo vlogo igra azijska velesila, Kitajsko mislim, ne, izteka. Ne, pač kitajske Trumpove odločitve ne bodo ustavile, ne, bo še vedno industrijsko in sicer rasla, ne, verjetno se bo naučila tudi bolj inovativna biti, ne, nekoliko bodo sprostili politični režim zaradi tega, da bodo ljudje bolj inovativni, ne, in če te stvari skupaj sestavimo, ne, lahko pričakujemo v desetletju, 2 ali pa 50, veš, premik svetovnih težišč. Jaz vem samo to, da Evropa je in dejansko ima metapozicijo humanistične trdnave in te pozicije ne sme zapraviti pod nobenim pogojem. Ne. To je ena stvar. Druga stvar, imaš pa mogoče zelo prav, ne, da se bo v bistvu demokracija uničila z demokratičnimi sredstvi. Ne. Se pravi, jaz sem na CNN gledal eno tako ne raziskavo, ampak na tak novinarski research med ljudmi, kako oni branijo Trumpa. Tako, ne, veš, imperije se pa uniči z enormno stopnjo neenakosti, ne, kar pa v ameriškem primeru imamo. Ne. Sam on igra na karto neenakosti oziroma na karto enakosti, ker recimo
tisti, ki so Trumpa zelo enoglasno podprli, so imeli klasično alibično govorico, ki so jo pred meseci, mogoče letom ali kakorkoli že videla ko so se pogovarjali o Klempererju, lingua terci imperiji, ampak to se zdaj v Ameriki dejansko ponavlja, gre pa približno takole. Mi ljubimo migrante, mi ljubimo begunce, vendar moramo poskrbeti za lastno varnost. Ta vendar, vejca pa vendar, in potem na CNN-u so spustili celo serijo takih izjav, 100 da ali vendar ali ampak. In gre približno tako, veš, nimamo nič proti, to že, če začneš staviti, ko že veš, da imaš proti, Ja. vendar morajo se prilagoditi naši kulturi, našemu jeziku, našim navadam. Prav, tvoj nasvet je, da ljudje začnejo te stavke brati šele desno od vejce. Ja, v kontekstu jih bere, pa bo hitro jasno, kaj govorijo, ampak kdo, zdaj pa to, kateri so bili tisti, ki so to izrekali? Bili so taki Blut und Boden belci, ja, ali pa Američani že iz ne vem kolikih generacij, ampak noter so bili recimo litvanska begunka iz leta ne vem tega in tega. Skratka, cel kup migrantov, ki so sami tja prišli v Ameriko v nekih totalitarnih okoliščinah Evrope, Rusije, Sovjetske zveze, ne vem kaj vse. In oni so rekli, mi smo mogli iti skozi določeno papirologijo, mi smo vse pošlihtan in zdaj ne pa še oni tako storijo. In če se spomniš tistega švicarskega referenduma, ki je bil nastrojen proti, da se Švica zapre pa proti prišlekom, so ga v bistvu izvolili prišleki. In Trump igra na to karto. Trump, recimo, ključ, mislim, da vsega je tega, da se je on vzpostavljal kot nepremičninar, ki ni bil nikoli v agendi velikega kapitala, hkrati je pa naredil toliko denarja, da se lahko izkazuje kot milijarder. Tudi če ima eno samo milijardo, ali pa še malo manj. Ampak on se izkazuje kot milijarder in v bistvu napleta zgodbo, fantazijo okrog tega dejstva. Ampak on ni mednarodni kapital, zdaj ima pa tak, kot je. Biti precizna, on je prej industrijski kapital kot finančni kapital. Tako, in on se je zdaj kvalificiral za dve možnosti. Bodi si, da mu konkurira, bodi si, da se mu pridruži in da zato zlorabi politiko. Jaz mislim, da sta v opciji obe opciji veljavni in to celo obeh hkrati. Zaradi tega, glede na to, da je popolnoma brez vsakršnih načel in vendar načela uporablja v trenutku, ko mu to koristi, kaže na to, da je res nevaren. Resno nevaren, zlasti za demokratičen proces, predvsem pa za humanistične standarde. In zdaj se bo pokazalo, in da nima niti nobenih zavor, niti strahov, niti zavor, niti ne vem, skrupulov, da bi to svojo namero zamejil. On vsak dan naredi toliko strašljivih in neumnih potez, da se cela Amerika samo še to diskutira, pa cel svet samo še to diskutira, njega ni sram. In to je en podatek. In ali je Amerika torej zdaj sposobna ta negativna sporočila zajeziti in se urediti, to je pa zdaj po mojem mnenju vprašanje svetovnega miru. Lahko, ni nujno, lahko pa ne. In to je tudi druga strašljivo sporočilo, recimo za Slovenijo ali pa za Evropo, če njemu uspe, potem bodo vsi populisti tega sveta hoteli uveljaviti isti recept. In v Sloveniji Marie Le Pen, Marie Le Pen tipično v tem trenutku, danes ali kdaj so ji verjetno tudi malo nalašč, ampak neosnovano, evropski uradniki zaračunajo 300 000 evrov, kazni, oziroma da jih mora vrniti 300 000 evrov evropskega denarja, zaradi tega, ker je plačevala svojo uslužbenko iz tega denarja in ni pa bila do tega upravičena, ker eno od pogojev je to, da mora imeti pisarno v Bruslu, ona je imela pa v Parizu. In je delala v bistvu za njeno notranjo politično zgodbo, ne pa za evropsko zgodbo. In ona je nonšalantno rekla, da ona tega ne misli plačati. In kaj bojo naredili? Zdaj bodo polovico plače jemali, ampak ona bo šla s to krivico v navednicah šla na volitve jeseni. Se pravi, si je naredila volitve. Verjetno je nekdo že ponudil, da bo on kompenziral to razliko. Domnevam. Mislim, ta francoska zgodba z volitvami je zanimiv seizmograf, morda ključen seizmograf za razumevanje tega, kaj se dogaja v Evropi.
Martin Schulz tudi že naskakuje, ne? Ampak Martin Schulz ni populist, čeprav dela vse, da bi izgledal tako. Ne? Hoče reči, ima evropsko privrženost, saj govori tako. Ne? In tudi, če bi Angela Merkel zmagala, ima neko evropsko privrženost, ne? Medtem ko v Franciji. Zdaj, to so pa trije glavni stebri, ne? Evrope, Nizozemska, pa Nemčija, pa Francija, ne? Če to razpade. Deva še za naslednjo sredo kaj prišparati. Dober predlog. Hvala lepa.